Spoštovane gospe in gospodje, dejansko je razstava v fotogaleriji Stolp nekaj izjemnega in avtorju bi rad že kar na začetku čestital k izjemno uspelemu fotografskemu ciklusu. Dejansko je to prava mojstrovina in moram priznati, da sem bil prijetno presenečen, ko sem se soočil s tako likovnino, tako rekoč tudi v področju fotografije. V čas mi je, da lahko danes v Galeriji društva likovnih umetnikov Maribor predstavim mlado mariborsko profesorico likovne umetnosti Katjo Kozjek-Vard, ki jo že vsi dobro poznamo. Katja je delovala v umetnostni galeriji Maribor v Pokrajinskem muzeju Ptuj, prirejala je razne likovne delavnice, tudi od leta 2002 recimo sodeluje že pri pripravi projektnega tedna za otroke pod imenom Tedna mladih na avstrijskem Koroškem, na gradu Rehberg. Skratka, zelo je aktivna kot likovna pedagoginja. Današnja razstava je pa neke vrste pregled njene novejše likovne ustvarjalnosti od leta 2005 pa vse do danes. In kot ste verjetno že sami opazili pri pogledu, je njen jezik, likovni jezik dokaj prepoznaven, gre za eno asociativno abstrakcijo z blago geometrijsko stilizacijo. Motivsko, pa tudi tematsko, pa izhaja nekje iz predmetnih tihožitij, ki se recimo v novejšem času razvijajo že v neko bolj prepoznavno realistično obliko, ki je tudi recimo na moji desni strani. Drugače pa lahko te oblike tihožitij, predmetnih tihožitij, predvsem prepoznavamo tudi v drugih likovnih delih, sprej od najzgornejšega do tega najpoznejšega. Hkrati pa na nek način uvaja v likovno kompozicijo tudi zelo, zelo geometrijsko stilizirane podobe ljudi, kot so recimo klepetalke, triptih, za katerega je tudi dobila nagrado Primavera društva likovnih umetnikov Maribor. Sploh je značilno, da rada slike sestavlja v diptihe, triptihe, poliptihe. Na ta način dobiva eno drugačno kompozicijo, zmeraj en nov svež pogled na likovno dogajanje. Slike, ki so tule za mojim hrbtom, imajo nenavadno poudarjeno horizontalo. Prepoznavamo jih kot krajne, torej zopet gre za neko asociacijo na krajne, ki pa na nek način učinkujejo lahko tudi kot čiste abstrakcije. Skratka, ni eksplicitno niti krajna, niti tihožitje, pa tudi ne figuralna kompozicija. V vsakem primeru je umetnici uspelo ustvariti en prepoznaven likovni jezik in ta razstava je v bistvu njena prva večja razstava v okviru društva likovnih umetnikov Maribor, katerega članica je in avtorici bi v tej priložnosti iskreno čestital in zaželel še veliko uspeha v njenem pedagoškem delu in pa seveda tudi v likovno ustvarjalnem delu.